Teh 134 metrov in pol in vetrovni odbitek skoraj 9 točk pri Kobatskem. Kaj ti tu je Peter Prevc, ki želi Sloveniji prinesti tretje mesto. Peter, odlično! Bravo! Popravil je tisto, kar je mu je zmanjkalo. 133. To je bil pa manj odbitka kot pri Kobatskem. Sedaj še točke 18,5, 18,5, 17, 18, 18,5. Pa dobropis seveda 5 točk in 3 desetinke, ki ga je imela slovenska reprezentanca. Norvežan je dal samo oceno 17. Ja, je izgledal tri spadec tukaj na konci steka najbrž. In Slovenija je prevzela vodstvo, kar seveda pomeni, da je slovenska reprezentanca